V nekaj desetletjih smo razvili več kot 100 tisoč različnih sintetičnih kemikalij, ki pa niso samo tam, kjer jih mogoče pričakujemo in veliko govorimo o tem, ne, predelana hrana in tako naprej, ampak pozor, ženske, predvsem v sintetičnih oblačilih je tega ogromno. In če že naredimo ta korak, da začnemo živeti bolj zdravo v smislu, da imamo bolj zdravo hrano, kaj pa bolj zdravo obleko? Kakšna obleka je zdrava? Misliti si ne moremo, kaj vse se nahaja dejansko v oblačilih. In sama vam povem, ko sem začela to študirati, ko sem začela to raziskovati, sem začela kupovati rabljena oblačila. Kajti, v tekstilu najdemo različne težke kovine, najdemo različne kemikalije, ftalate in celo formaldehid, ki preprečuje torej gubanje tekstila. Se veste, a ne? Danes se skoraj nič več ne lika, včasih se je pa tuk mogli likati. Zakaj mislite to, ne? Da se je zgodil? Torej, drage ženske, predvsem ženske, polagam vam na srce, da kupujemo manj oblačil, da takrat, ko kupimo, kupimo kvalitetna in govorili bomo o tem, kakšna so kvalitetna oblačila. To so naravni materiali, torej volna, svila, ekološki bombaž, ekološko. Pred uporabo, da se večkrat opere, ne samo enkrat, ampak večkrat, da se opere. In to res, da gledamo ekološko, vedno več je te ponudbe. In na takšen način tudi se izognemo kemikalijam, ki so notri. In pa, ja, še ena zanka se lahko zgodi in sicer kupimo ekološko, večkrat operemo. Pazi! S čim pa peremo? Ja, tudi detergenti so lahko polni kemikalij, zato je seveda potrebno izbrati ekološkega. Lahko si ga naredite sami, receptov imate ogromno na internetu, kako si narediti svoj detergent, svoj mehčalec, lahko pa seveda že kupite narejenega ekološkega, recimo, jaz poznam dobro tole Nano, skratka, treba je gledati širše. In na takšen način se lahko izognemo marsičemu. Kajti, vsak teden pojemo eno plastično kartico, kreditno kartico, plačilno kartico plastike. In vse to, drage ženske, zelo moti naše hormone. To so hormonski motilci in zaradi tega lahko imamo težave, različne težave v različnih obdobjih. Od tega, da se potem kasneje se pojavljajo valunge, pa migrene, pa endometrioza, pa različne ginekološke take in drugačne zadeve. Pa ne samo to, tudi slaba koža, krhki, nohti, lasje in tako naprej. Se pravi, gube, staranje kože, starikovost in tako naprej. In ja, vse to zaradi hormonskih motilcev, zato pa vsaj torej spodnje perilo naj bo ekološko, naj bo iz naravnih materialov, čim manj sintetike, sploh pa za svoje otroke, mamice, kupujte rabljena oblačila, ki so bila že mnogokrat oprana, kajti to je tisto največ, kar lahko naredite in pri tem še prišparate. Sicer pa za vse mamice, ki želite vzgajati svoje otroke na čim bolj naraven način, Akademija za starše, za zavestne starše, preverite torej spletni portal, tam lahko najdete ogromno stvari. Sicer pa, kot smo rekli, torej, bodimo ozaveščeni glede tega in bodimo pozorni na simptome, zamenjajmo stvari in bodimo pametni, kar se tega tiče.